trajala gotovo še 2 uri, ker moramo nekaj prihraniti jih za na konec, predvidoma čez 1 uro bo razglasitev rezultatov in razglasitev najsirove zavihanke 2015. Gre pa to za našo posebnost celotnega območja Obsotelja in Kozjanskega, tako gospodinja po Donačko goro, kot pod Svetimi gorami v Bistrici Obsotelji. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова